Mednarodno cvetličarsko prvenstvo Euroflare 2023 je zelo pomembno za spodbujanje kreativnosti in nadgradnje v poklicu, torej mladih, ki se odločajo za to vrstne poklice. In zato je zelo pomembno, da se to tekmovanje odvije pri nas v Sloveniji, kajti želimo spodbuditi torej, odločanje za ta poklic, ne samo za cvetličarski, temveč tudi za vrtnarski poklic in seveda spodbuditi mlade, da bodo v tej kreativnosti izjemnih izdelkov, kreacij, prepoznali sebe in se odločili za to vrstno pot. Tekmovanje bo potekalo torej 26. avgusta in tekmovalci, 12 tekmovalcev iz 12 evropskih držav se bo pomerilo v petih temah. Kje bo potekalo? Tekmovanje bo potekalo v Arboretumu Volčji potok, torej v parku Arboretuma in se bo čudovito dopolnjevalo z prosto in urejeno krajino tega čudovitega parka. Tekmovanje torej v petih temah, tema prosti šopek, poročni šopek, piknik na travi, potem drevo je moj prijatelj in seveda tema presenečenje, za katero tekmovalci ne vedo in šele tam se vidi tista njihova najbolj intenzivna in prava kreativnost. Kakšna je udeležba? Udeležba na tekmovanju je torej udeležba 12 držav. Seveda pa pomeni to, da pride ogromno spremljevalnega osebja, asistenti, družina. Na tekmovanju, tekmovanju se bo seveda odvila tudi generalna skupščina Evropske asociacije Florint, kar pomeni, da bo tukaj res pravzaprav cela Evropa ali pa lahko rečemo nekoliko širše, še tudi ogromno obiskovalcev iz celega sveta. Iz katerih držav pa vse pridejo? Tekmovalci bodo prišli torej iz Nemčije, Češke, Poljske, Nizozemske, Francije, Danske, Estonije, Slovenije, seveda, potem Madžarske, verjetno sem še katero pozabil, torej bo kar Evropa v malem tukaj in verjetno lahko rečem, si lahko upam trditi, da bo Arboretum Volčji potok in Slovenija v teh dneh, torej najlepša cvetličarna na svetu. Pripravljate tudi zanimiv spremljevalni program. Tudi spremljevalni program, seveda, ki bo še dodatno popestril celo dogajanje in seveda bo odlična, bo odlično učno področje tako za profesionalce, kot seveda tudi sladkorček ali češnja na torti za ogled za amaterje, kitajski paviljon s kitajsko kulturo cvetja, potem predstavitev jesenskih trendov evropske prvakinje v cvetličarstvu Haneke Frankema, kreativni izdelki iz naravnih materialov profesorja Roberta Bartolena in seveda še učni pristopi iz projekta Artemis, torej izobraževanje na daljavo. Kakšni so pogoji za ogled tega tekmovanja? Tekmovanje si lahko ogleda vsakdo, torej res izjemno dobrodošli v Arboretumu, v teh dneh si ogledati te kreacije, tako vsi profesionalci, kot tudi vsi ostali. Hvala lepa, lahko se prosim še predstavite. Simon Ogrizek, predsednik Mednarodne cvetličarske organizacije Florint in predsednik sekcije cvetličarjev pri Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije.